Na notranjem dvorišču Bistriškega gradu so minulo sredo oprizorili staro božično zgodbo v Hrestaču. Zavod za kulturo Slovenska Bistrica je predstavo, s katero so zarajali v prijetne božične dni, izvedel v lastni produkciji. Zgodbo o Hrestaču je predstavila direktorica Zavoda za kulturo Herta Žagar. Otroci so izdelovali voščilnice na temo Hrestača. Organizatorji so poskrbeli tudi za tople napitke in piškotke.